Oddaja s farmacevtom za zdravje, lepo zdrav iz nje in še enkrat cenjene gledalke in gledalci. Družbo nam tudi to podela magistra farmacije Polonca Fiala Novak, vodja lekarne, pomurskih lekarn v Svetem Juriju ob Čavnici. Polonca, še enkrat lep dober dan želim. Lep pozdrav tudi vam in seveda vsem našim gledalcem. Spomladi pričnemo se več gibati zunaj, v naravi in nekatere je že skozi vso zimo groza, ko pomislijo na to zlasti ljudje, ki so vezani za delo v naravi, tu mislim predvsem na kmetovalce, tisti, ki so v gozdu, kakšni gozdarji in kaj podobnega, namreč zopet se bomo morali obraniti klopov. Nekako je ta zadeva bila tudi verjetno v preteklosti aktualna, vendar klopi niso bili prenašalci oziroma niso bili zastrupljeni. In dan danes je ena od težav, ki tudi opozarjajo zdravstvene službe, tudi preventivno, da pazimo na to majhno žival, ki pa je lahko zelo, zelo nevarna. Je strah upravičen pred klopi? Tako je danes v govoru, kot pravite o klopih, ti taki majhni živalci, ki pa povzročajo veliko strahu, tudi to ste prav nekako napovedali. Ja, pa ene strani je pravzaprav res in tudi je res, da Slovenija nekako velja, kot sva že rekla, predodajo, da je nekako oaza klopov. To se pravi, Slovenija velja za tisto nekako bolj ogroženo območje, kjer so klopi kar precej pogosto prisotni. Zdaj, ki jih najdemo, prav vsi dobro vemo, lahko pa rečeva, da se jih nekako znebivo, če gremo nekako na nadmorsko višino 1600 metrov, tam jih ne bo več, ampak ponavadi vendar ne ostajamo nekje na realnih tleh, to se pravi obronki gozdov, jase, visoke trave, pravzaprav tudi na domačem travniku klopov kar mrgoli, tako da pravzaprav tudi to ste rekli, da ljudi kar odvrne od nekega sprehoda v mogoče na gozdno jaso, na obronki gozda težje posedamo kot nekoč, ja in strah je pravzaprav upravičen. Zagotovo vsak klop ni okužen, torej tudi ne prenaša bolezni, problem so tisti, ki so okuženi, bodi si z bakterijo, bodi si z virusom in potem, ko nas nekako oplazijo, vbodajo, ogriznejo, dejansko se sasanjem krvi prenašajo tudi to bolezen tudi v nas. In tukaj je pravzaprav to, kar ste rekli, izjemno pogost strah, upravičen strah. Res je tudi, če nekako statistiko pogledamo, javna agencija za okolje in prostor je nekako dala podatke, da je prijavljen nekako letno med 3000 in 7000 primerov ljudi, ki so nekako bili okuženi z klopom, predvsem govoriva o boreliji. To se pravi, številke so izjemno visoke in ta incidenca pravzaprav še narašča in tudi iz teh podatkov lahko vidimo, sklepamo, da Slovenija vendarle spada v res ogroženo področje. Ste farmacevtka, niste biologinja, ne? Kako da eni klopi so okuženi, drugi pa ne? Kje se klop okuži, me zanima. Da ja, bo potem mene okužil ali pa ne bo. Tukaj morda je pa res mogla biologinja imeti v svoji sredi in morda bi ona dala nekako bolj prave informacije in podatke. Vendar tako, kot tudi vsak človek potem ne zboli za boleznijo, tudi če ga morda klop oplazi, tako je verjetno tudi pri klopi pravzaprav je pa ta številka iz leta v leto večja, pravimo. Zagotovo tukaj okolje kot tako preparirano z razno raznimi, tudi bom rekla škropivi, in drugimi biocidnimi snovmi prinaša tudi to tveganje seboj, da tudi vedno več klopov nekako okuženi in da se to tveganje potem tudi iz leta v leto povečuje. Nekatere klope niso, torej ni bojazni, seveda pa prinašajo, kot ste rekli, bakterija, virus, različne bolezni. Morda boste najprej povedali nekaj o limski boleriozi, kako pravzaprav pride do tega, seveda po piku klopa oziroma potem, ko ga gostimo. Ne? Tako, res je ta lajmska borelioza pravzaprav najpogostejša nekako bolezen. Tukaj igra vlogo bakterija, to se pravi, virus je okužen z bakterijo borelijo burdorferi in to prenaša potem tudi na nas. Bolezen je pravzaprav, bom rekla, kaže se zelo nespecifično, vse v tistih prvih fazah. Ljudje včasih nekako ne prepoznajo simptomatike, spregledajo tisto prvo rdeč, tukaj morda začneva pri tisti rdečini, ki je
ključna in značilna za to bolezen, to se pravi za borelijo. To se pravi nekako po vbodu, nekje 48 ur ali pa nekoliko kasneje, se pojavi rdečina na mestu vboda, potem ta počasi bledi od znotraj navzven, tako da čez nekaj dni ostane samo taki rdeči kolobar. Ko to vidimo, je pravzaprav res tiste alarmantno, da obiščemo zdravnika. Tako, tako, kajti to je res tisto ključno, da prepoznamo, ja, klop nas je oplazil, nas je ogriznil in je bil okužen za to bakterijo. Žal ta rdečina ponavadi kaj dosti ne srbi, včasih do pojamra o nekem skelenju, srbenju, mnogi pa veste, dan danes se tudi slabše poslušamo sami sebe in pravzaprav tudi simptomatiko takšno lahko hitro spregledamo ali je ne slišimo. Sploh, če je klop bil na nekem mestu, ki ni vedno nekako na dosegu očesa. Tako da potem se začnejo pojavljati pa kar specifične težave oziroma bom rekla težave, ki jih ne nujno, da pravilno prepoznamo, diagnosticiramo. Morda za taki primer, da bomo lažje nekako videli, kako dejansko to poteka, opišem primer gospe, ki je bila okužena s to bakterijo, borelijo in je začela imeti kar take simptomatiko, to se pravi, bolečina se je širila iz kolka, v koleno, v mišice, je bilo boleče, pa spet ni bilo, imela je težave s koncentracijo, včasih to rečemo, ja, zadnji smo govorili o pomladanski utrujenosti, morda je to, včasih govorimo, vsega je preveč, se govorimo, stresa je veliko, tudi to pogosto preslišimo, motnje je imela z vidom, parezo obraza, aha, morda me je kje napihalo. To se pravi, ta simptomatika se je kar vlekla tedne, mesece in pravzaprav so jo pestile bolečine, slabše počutje, otrujenost, tarnala je o otrujenosti, na vse zadnje so jo potem imeli, tukaj gre tudi za depresijo, seveda tukaj težko opišemo, ki je bil tisti prvi vzrok, ampak skratka, gospa je bila izjemno veliko odsotna z dela, je bila kar na bolniškem staležu in zdravili so jo predvsem simptomatsko. Šele kasneje, kar nekaj mesecev zatem, se je dokazalo, da je vendarle šlo za, oziroma da gre za borelijo, da je okužena bila s to bakterijo in takrat je tudi potem zdravljenje uspešno steklo. Kaj želim povedati? Želim povedati, da simptomatika, ki nastaja potem s časom, ne moremo vedno pravilno nekako povezati samo z to bakterijo borelijo. Tista rdečina na mestu vboda je značilna, hudo je, ko to nekako spregledamo ali pa ne, nekako ne opazimo ali pa ne damo poudarka na to. In kasneje to, če ne zdravimo pravočasno, pravilno te borelije, nekako rečemo te borelije tudi taki tihi posnemovalec. To se pravi, lahko nam načenja zdravje pravzaprav na slehernem organu. Ni ga organa, ki ga ne bi ta bakterija dosegla, lahko ga tudi uničila oziroma vse neki vnetni proces povzročila. In zato nekako včasih rečemo hitro zdravljanje, je najbolj uspešno, seveda. Včasih ljudi, tudi ko zdravimo, lahko pravočasno, lahko čisto uspešno, mislim uspešno, čisto pravilno zdravljenje poteka, pa vendar še pogosto ljudje potem tarnajo, takih nekaj procentov obstaja, da še jih vedno mučijo glavoboli, da so še vedno nekoliko bolj utrujeni, da imajo težave mogoče s koncentracijo, spominom, da jih bolijo mišice, sklepi. Govorimo o tako imenovani postlemski nekako simptomatiki, ki včasih, kot pravim, pri nekem procentu ljudi kar vztraja in vztraja in se ne poslovi tako. Ja. Rekli ste že sami, na vse organe praktično lahko zadeva, poznam tudi prijatelje, eden ledvica, kaj drugega. To je z bakterijo. Zdravniki verjetno tu, če je bakterija, predpisujejo kaj? Antibiotike? Tako, tukaj gre za antibiotično zdravljenje, kar dolgotrajno bom rekla, seveda spremljajo na podlagi krvne slike in potem pravim, če je pravočasno, uspešno, se lahko zelo uspešno pozdravi. Reci mi, Polonca Fiala Novak, če spregledamo vso zadevo, pa nekako prebolimo tiste prve simptome, pa se zadeva nekje umiri ali pa potuhne, bova rekla, to je pravi izraz. Lahko to pride z leti, morda čez pol leta, čez eno leto izbruhne in takrat se sprašujemo, kaj pa pravzaprav se godi z nami. Točno to je dejansko problem. Včasih recimo, sploh ne vemo, da je bil klop, včasih vemo, ja, imel sem ugriz klopa, ampak težav pa ni bilo, morda celo kakšen mesec, dva, tri dni, potem so se težave začele. Seveda možno je in tudi takrat ni prepozno oziroma je nujno potreben obisk pri zdravniku. Torej, to je bakterijska okužba, virusna, se reče, endog izraz je. Tako, klopni meningoencefalitis. Točno tako. Tukaj je
težave še veliko bolj pereča. Zakaj veliko bolj pereča? Tukaj namreč gre za vnetje možganskih ovojnic, gre za vnetje osrednjega živčnega sistema, ki vemo, da poguje celotno našo telo. In kar je še najbolj zaskrbljujoče, tistega znaka na mestu vboda ni. Če smo ga tam morda spregledali pri boreliozi, ga tukaj sploh ne moremo videti. Ga ni, to se pravi. Po mestu oziroma po vbodu, po piku klopa, nekje teden dni potem se začnejo težave pojavljati. Kakšne so težave pri tem klopnem meningoencefalitisu? Zanimivo, izjemno podobne nekem gripoznem ali pa prehladnem obolenju, predvsem griboznem, bom rekla, zakaj. Povišana telesna temperatura, otrujenost, glavobol, lahko tudi bruhanje, ni pa nujno, lahko tudi neki zamegljen vid, to se pravi, dejansko težave, ki kažejo na res na osrednji živčni sistem, da tukaj se nekaj dogaja, vendar bodimo realni, če imamo mi povišeno temperaturo, če nas boli glava, če smo otrujeni, se slabo počutimo, ne bomo v prvem mestu pomislili na klopni meningoencefalitis, ampak na virozo, na prehlad, na otrujenost, na stres. In to lahko pravzaprav potem tudi izveni in si rečemo, aha, dobro sem predvidel, dobro, da nisem nikamor šel, vendar napaka v razmišljanju. Navadno to res, da izgine, ampak se kar kmalu pojavi, v hujši obliki se pojavi pravzaprav veliko, veliko bolj burno, bolj udarniško. Enako, visoka temperatura, ki je ni moč znižati, pojavi se hud glavobol, pojavi se bruhanje, ponavadi celo v loko, pojavi se zelo značilen trd vrat. Tukaj, kadar posumimo, da je vrat trd, da človek ne more dejansko priti z brado navzdol, takrat nimamo kaj čakati, tukaj gre za vnetje možganske ovojnice ali za možgane ali oziroma za osrednji živčni sistem in je potreben hiter, nujen ukrep zdravnika. Včasih radi rečemo, kdaj morda jutri, reče ljudje, ne, tukaj je potrebno takoj. Hitro bo prihajalo do motne zavesti, hitro bo prihajalo do zmedenega govora, do težav z vidom, zamegljenim vidom, pravzaprav nezavest bo hipna in potem je tudi zelo lahko bolezen res, res usodna, to se pravi, se lahko konča z smrtnim izidom. Tukaj res poudarjam, nujno ukrepanje je hitro ukrepanje do zdravnika. Tudi zdravljenje tega je verjetno dolgotrajnejše, tudi če pravi čas še nekako ugotovimo, bržkone, tudi posledice so težje z vsako uro, ko ne gremo k zdravniku. Ne? Sigurno, tukaj je vnetje, pravzaprav predstavljamo si, ko imamo vnetje, recimo prst nas boli, je vse pravzaprav celice so dejansko izpostavljene nekim agresiji oziroma nekem procesu, tukaj pa so, je možganska ovojnica, možgani, živčni sistem izpostavljene vnetnem procesu, nekem hiranju, to se pravi, posledice so lahko izjemno hude, do motenega spomina, pravzaprav vse funkcije so lahko potem motene, tako da še enkrat povdarjamo, res nimamo kaj čakati, ampak je obisk zdravnika res nujen. Zdaj ne bova ljudi nekako odvračala od sprehodov v naravi, od nekega jogginga, teka po naravi in česa drugega, vendar verjetno tisto prvo, kar je, če se gibljemo v okolju, kot smo omenili, po gost, po robki, jase, travniki, kaj tudi na travniki, recimo značilno, da je ga velika uregra, to recimo ta, ki tudi cvete, ko pridemo domov, temeljit pregled. To je verjetno prva stvar, ki jo moramo narediti. Res je. Preventiva je sicer vedno boljša kot potem že kurativa in tukaj kot preventivo bi kar prvo izpostavila repelente. To se pravi, še preden se odpravimo na jaso, v naravo, kot sva rekla, nabirati regrat, se dejansko popršimo oziroma nekako nanesemo repelent. Repelentov je vseh vrst, ne samo v lekarni, vse posod se dobijo. Bodimo pozorni, da so res repelenti tudi proti klopom, ne pomaga nam, da se mi pršimo proti mrčesu in muham in pravzaprav nekim žuželkam, ampak res zavedeno morajo biti klopi. Bodimo pozorni, ko gremo v gost, včasih rečemo, malo sem se pošprical, malo včasih ni nič pravzaprav. Bodimo pozorni, kaj proizvajalec pravzaprav zahteva, da bo učinkovito, koliko nanosa, kako dolgo to pravzaprav zdrži in se tega res potem držimo. To je tisto bistveno, je preventivno, je pravzaprav najbolj pomembno. Seveda pa potem, ko pa se vračamo domov, pa je temeljiti pregled pravzaprav, da najprej
cunje, ki jih imamo na sebi, nekako odvržemo, damo kar v pranje, se stoširamo, tudi lasje prečesemo. Vedno poudarjamo, bodimo oblečeni v taka oblačila, ki je nekako vklopa, nekoliko prej opazimo. Zdaj, kaj pisanega ne bo najbolj primerno, enobarno, morda tako svetlo, da se bo lažje klop zaznal že na oko. Predvsem bodimo pozorni pri otrocih, poglejmo in tudi gube. Ko pridejo domov, gubi se, klopi se strašno ali zabubijo v gube, to se pravi kožne gube, bodimo pozorni, poglejmo, umijmo tudi seveda otroka, prečešimo ga in to bo izrazito pa pravzaprav dobra preventiva. Zagotovo pa, na, kot ste rekli, ne rabi nas biti strah, da gremo v naravo, vemo, da je to bilo vedno dobrodošlo in tudi danes je, za seboj potegne veliko dobrih pozitivnih učinkov na naše zdravje. Bodimo pa seveda oprezni, bodimo previdni, bodimo, bo rekla, skrbni zase in za svojo družino, poskrbimo za uporabo repelentov, za samo pregled, kot sva rekla, ko prijemo domov in lahko tudi tukaj dodavam, proti boreliji se ne moremo cepiti, proti klopnemu meningoencefalitisu obstaja cepivo, tako da tukaj imamo nekaj manevra v svojih rokah, seveda pa ga moramo tudi izkoristiti. Bi priporočali tistim, ki se veliko gibljajo v teh okoljih, kjer je pač okolje tudi klopov, cepljenje? Je cepljenje zagotovo v tem duhu priporočljivo, zdravstvene organizacije ga seveda priporočajo, je že kar nekaj časa na voljo, tako da vsi tiste skupine, ki so toliko bolj izpostavljene, kot ste rekli prej, morda gozdarji, gozdni torej delavci ali pa kmetovalci, pa mislim, da po nekih ocenah, da se kar dajo cepiti. Še eno vprašanje, morda takole tudi bolj za konec. Vemo, da obstajajo tipi kož. Ljudje, ali je to kri, znoj, ali karkoli, na katero komarje gredo, eni so bolj mamljivi za komarje, je tudi pri klopih kaj podobnega, da recimo klop pride na človeka, pa se ne zaje, oziroma se ne presesa, kot radi rečemo, ker mu ne odgovarja koža, oziroma kri, znoj ali kaj koli drugega. No, tukaj ima nekaj podatke ali pa tak, dejansko informacije podobne kot vi, ne bi pa seveda upala tukaj nekega strokovne diskusije razvijati, vendar iz izkušenj sodeč, izkušenj ljudi bi temu lahko pritrdili. Tudi sam sem imel priložnost videti moža in ženo, žena enega samega, takoj prisesani mož, jih je imel 9 na sebi, se strosil, ga dobeden ni, recimo, ugriznil, ne? To je zanimiva stvar. Ne? Ja. In zdaj še ena stvar, ki je verjetno pomembna, tudi iz vašega stališča, če opazimo, da se je prisesal, kako ga odstraniti? Moramo iskati medicinsko pomoč zdravnika, pridem k vam v lekarno, tukaj v Svetem Juri, pa bote ga mi vi odstranili, težko, ali so kakšne domače zadeve, kako se lotiti klopa, recimo 5 minut je na meni, da se ga rešim. Izjemno pomembno vprašanje, na katerega bi skoraj pozabila, nekako poudariti našim gledalcem. To se pravi res tisto pravilno odstranjevanje klopa je izjemno pomembno. Če ga mi dejansko z vsemi sortami maceriramo, kot radi preberemo kjerkoli, olje, pa kolonska, pa alkohol in ga kar mi mažemo in ga tako in ga malenko še masiramo, to se pravi, kar dobro dene, verjetno klopo si dejansko tako predstavljamo, ampak kakorkoli že šalo na stran, z tem dejansko klop celo izpušča dejansko ta strup v nas, v naše telo. Tako da neka dognanja, strokovna dognanja pravijo, da nikar z ničemer namazati, z ničemer preparirati, ne ga masirati in tako naprej. Ljudje bi iz izkušenj morda povedali drugače, vendar so pa na voljo res pincete. Iz izkušenj lahko povem, da so pincete res, bom rekla, enostavne za uporabo in res klopa celotnega lahko lepo iztaknemo iz kože. Tako da, ko klopa, če ga opazimo, seveda začnemo z to nekim protokolom čim prej. Vzamemo pinceto, ki jo pač imamo, nenavadno, ampak prav za klope je pinceta kovinska, namestimo, zavrtimo v urinem kazalcu in klopa odstranimo. Smeri urinega kazalca. Zašraufamo. Dejansko ga zašraufamo, ampak pazimo glavo, pa kar včasih rečemo, smo ga potegnili ven. Pa nekaj ostane. Tako pa nekaj ostane. To je pravzaprav, ne moremo nič storiti, seveda, ampak ni pa seveda ne zagotovo ne dobrodošlo. Včasih pravijo, potem se bo izgnojil. Je pa tudi res, da pravijo, ko je enkrat klop v telesu, da je svoje že opravil in potem pravzaprav mi delamo kakorkoli, klop je spustil strup.
Tukaj seveda igra vlogo čas, če je to mogoče minuta, dve, je zagotovo drugačen pristop, kot pa če je kakšen dan, dva, tri, potem pa sem prepričana, ja, Klop je opravil svoje. Če nas napade Klop, je tudi kakšna razlika glede reakcije, glede težav v populaciji. Ali mlajši ljudje lažje to prenašajo, starejši verjetno še težje? Težko bi rekla. Pravzaprav, če bi nekoliko statistiko pogledala, bi videli, da so prijavljeni primeri vsi. Od otrok tam nekje med 3 in 9 let, to se pravi vsi, ki se gibajo v naravi, kar se pravzaprav vsi otroci, in potem tudi v starejši populaciji nekako Klop ne izbira. Tako da tukaj ne bi upala dajati nekih posebnih predispozicij, kdo je bolj in kdo je manj. Hvala za tole pojasnila. Cenjene gledalke in gledalci, verjamem, da ste v današnji oddaji s farmacevtom za zdravje spoznali in tudi se priučili česa koristnega. Govor je bil o klopih, ki prežijo na nas v naravi, zato tako kot je dejala magistra farmacije Polonca Fiala Novak, vsi ti ukrepi pa še bo naprej lepo. Ne bojte se klopo, če znate in veste, kako v postopku seveda zadevo urediti za vaše zdravje. Pa srečno do prihodnjič.